National Geographic Sandec. Ohoj, spet jaz. Zdaj vam bom dal kisanje grehov. In sicer kako gre? Abrakadabra, abrakadabra. Lepo zdrav, visoko, veličasne, česljive, zveličane, ljubljene, učesi, čudesi, dvojčice, elektri in vsi skupki. Prosim vas, da meni, Sandiju Mahniču, v Sandiju Mahniču, odpustite vse grehe, katere sem grešil, storil, naredil, v tem trenutnem življenju, vse za nazaj od samega začetka in nastanka in vse do sedaj v tem večnem obstoju. Prosim vaju za to uslišano prošnjo in hvala vama na veke vekov. Amen. Vsem amen. Abrakadabra, abrakadabra. Tako to gre. Zakaj damo abrakadabra, abrakadabra? Zato, ker to je neke vrste štempelj gor za v soncu, ka bo sodstvo. In tam, ka vršijo sodstvo, bojo temeljito listale in se ustavile in bojo videli abrakadabra, abrakadabra in bo brzo prisežena za predstavljena molitev. Zato se da. Ali pa primer, molitev je kot avto. V avto se tudi lahko usedeš, pa se narabiš prepet, pa narabiš knofo pritiskati, pa se odpeleš. Sam si menj varen. Tukaj je pa isto. Če ne boš dal abrakadabra, abrakadabra, nič ni narobe. Lahko daš brez tega, pa sam daš oj, učesi čudesi. Prosim vaju, da menj greške odkesate. Sam tak lahko daš, pa bo že štel. Ampak bolj zihar je zihar. V avto, ko se usedeš, ko se prepneš, je tudi bolj varno, se bolj zihar. In tak je tale prepet, za prepet je v avtu isto kot tle abrakadabra, abrakadabra. In knofi v avtu so isto, kakor pozdravna cenzura. Lep pozdrav, visoko, veličasne, česljive, zveličene, ljubljene, učesi, čudesi. Drugač od tega ni treba dati. Lep pozdrav, visoko, veličasne, česljive, zveličene, ljubljene, učesi, čudesi. Lahko grete brez tega. Lahko grete sam, oj, učesi, čudesi. A lahko meni, Sandiju Mahniču, v Sandiju Mahniču, odpustite vse grehe, katere sem grešil, storil, naredil v tem trenutnem življenju, vse za nazaj od samega začetka in nastanka in vse do sedaj v tem večnem obstoju. Amen, vsem amen. Tu tak lahko date. Sam vam povem, da je bolj dati začetno abrakadabra, abrakadabra in pozdravno cenzuro. Lep pozdrav, visoko, veličasne, česljive, zveličene, ljubljene, očesi, čudesi, dvojčice, elektra in vsi skupki. Je bolj dati vse v kompletu. Bolj zihar je, se ne druga. To je pa to. See you, people, animals, rastlin, malc, world, see you.